Toplo pozdravljeni na Sromljah. Posebej prijazno pa pozdravljam poslanca državnega zbora Igorja Zorčiča in podžupana občine Brežice Jureta Bezirca. Lep pozdrav predstavnikom veteranskih organizacij in predstavnikom medijev. Prikazuje čas druge svetovne vojne na Kozjanskem in boj slovenskih partizanov proti nemškemu okupatorju. Kozjanski partizanski odred je bil ustanovljen 27. aprila 1944 nad vasjo Silovec pri Sromljah. Odred je bil zelo uspešen, saj se je v letu 1944 izkazal kot najboljši v Sloveniji. Njegovi bataljoni so ob koncu vojne osvobodili Kozjansko in so kot prve partizanske enote ukorakali v osvobojeno Celje 10. maja 1945, 12. maja pa so z razvito zastavo ukorakali v osvobojeno Sivnico. Kot prvega vabim besedi Ferda Pinteriča, predsednika Krajevne skupnosti Sromlje. Spoštovani veterani, veteranke, tovarišice, tovariši, dobrodošli ponovno v Sromljah. Kot ponovadi vas tudi danes prijazno sprejemamo z sončkom in danes tega nekaj prinesem tudi samo držav zjutraj, kar predvsem državalo. Gospodu Stane Potreskarju in pa seveda bivšemu direktorju muzeja, Posavskega muzeja Brežice, gospodu Perobšiču in pa seveda tudi sedanji direktorici, za vso podporo pri tem projektu, ki smo si ga zastavili. Namreč kot domicilni kraj, kjer je bil ustanovljen Kozjanski odred, smo se nekako skupaj zadali nalogo, da bi bilo prav, da je v tem kraju tudi ostane trajno en spomin na ta dogodek, ker vemo, da žal leta prinašajo svoje in vedno manj tistih živih pričevalcev, ki so bili takrat tudi osebno zraven v teh dogodkih, je pa prav, da spomin na to veličastno dejanje v kraju ostane in mislim, da je ena taka spominska zbirka, tak manjši muzejček, ravno tisto, kar bo ohranjalo to svetlo tradicijo in ta svetlo spomin. Dom je požgan, brat je ostreljen, oče zaklan, jaz si seljen. To je kultura fašizma iz tega stoletja, doma terorja krivici svečenega petja.
Postavljena je v pritličju Doma krajanov na Stromljah. Njen avtor pa je dr. Tomaž Terobšič. V zbirki so razstavljene fotografije, originalno orožje in odlikovanja ter literatura o boju za svobodo. Slavnostno odprtje muzejske zbirke o Kozjanskem partizanskem odredu je bilo 27. aprila 2014, danes pa bomo prisostvovali odprtju njene nadgradnje. K mikrofonu pa sedaj vabim Alenko Črnevič-Krošelj, direktorico Posavskega muzeja Brežice. Spoštovani in spoštovane, hvala za to sodelovanje in hvala za vse, kar naredite v Sromljah, da ta spominska razstava tudi živi in da v bistvu se razvija. Namreč spominske razstave, ki nastanejo izven matične hiše muzeja, nastanejo, kot smo slišali, zaradi posebnih okoliščin in pomembnih dejstev, ki dajo spobudo in podprejo odločitev, da postanejo razstave in da so del natančno tistega lokalnega okolja neposredno povezanega s predstavljeno temo. Tako je tudi za razstavo posvečeno Kozjanskemu partizanskemu odredu, ki je, kot že rečeno, že lani dobila prvo poglavje, letos pa je dopolnjena, obogatena in tudi ustrezno opremljena tako v slovenskem jeziku kot tudi v angleškem, kajti želimo si, da je dostopna zelo širokemu krogu obiskovalcev oziroma tistih, ki jih to področje zanima ali pa tistih, ki bi to lepo vas Romle pridejo. Razstava je aktualna predvsem zato, ker ni njen namen poveličevanje, ampak predstavljanje in opozarjanje. Govori o ljudeh in dogodkih, predvsem pa bi morala in upam, da bo imela in da ima dobre učence. Podobe naj spodbujejo k razumevanju, orožje pa k miru, saj ni tukaj zato, ker je zanimivo in nekomu lepo, ampak je simbol nepotrebnega uničevanja in razdora, kar vidite tudi na številnih fotografijah. V času, ko na različne načine obeležujemo 500 let največjega slovenskega upora, ko se spominjamo, da je pred 100 leti bil začetek velike soške fronte, da je šele 70 let od druge svetovne vojne in da v bistvu počasi prihaja tisti 23. december, 25 let od naše velike odločitve o samostojnosti in v bistvu še vedno žal v času vojn na različnih koncih sveta, je še toliko bolj pomembno, da so naše razstave posvečene miru, da sicer govorijo o vojnah, a predvsem slavijo in predstavljajo mir. Ki smo pristopili k tem projektu, vas na koncu povabiti na otvoritev te zbirke, dogrejene, seveda, v letošnjem letu. Imamo danes ob tako čudovitih stvari, ki so bile že povedane, samo še dve naloge. Sicer najprej vam želim prenesti opravičilo našega slavnostnega govornika, ki ga pa danes nažalost ni tu. To je ministra za Slovence po svetu, gospoda Gorazda Žmavca, ki je zaradi nujnih službenih obveznosti v okviru vlade moral odpovedati današnji nastop. Mi je pa naročil osebno, naj vam povem, da je ponosen na to, kar delamo, da je ponosen na slovensko partizansko zgodovino in da nam nalaga, da skrbimo za njo še naprej. V duhu tega, da bodo tudi Slovenci, ki so v zamejstvu in daleč po svetu, imeli kam prideti in kje pogledati, kje so njihove korenine. Predvsem tisti mlajši, ki morda tega ne vedo ali pa jim je ta zadeva predstavljena nekoliko drugače. Zahvalim vsem tistim, ki ste pri tem projektu pomagali. Od krajevne skupnosti Sromlje do vodstva Posavskega muzeja v prejšnji in sedanji osebi, seveda še posebej avtorju, dr. Terobšiču, oblikovalki, naši mladi Vesni, potem foto Rožmanu, ki je skeniral in popravljal slike, do reklam Žarn, ki so tiskale celo zadevo, do naših fantov iz krajevne organizacije na Sromljah, ki so nesebično pomagali že pri začetku, predvsem pa je na velika zahvala nekomu, ki ga več ni med nami. To je pokojni borec Kozjanskega odreda Ivan Strgar. On je bil namreč idejni oče te zbirke, pa sploh za to ni vedel. Namreč on je bil prvi, ki je začel z zbiranjem posameznih stvari o Kozjanskem odredu.
posameznih predmetov, posameznih spominov, posameznih slik. Na podlagi tega sva midva z dr. Turopšičem prišla do ideje, da je treba, in seveda normalno v sodelovanju s krajevno skupnostjo, da je treba to zadevo predstaviti tudi širši javnosti. In da je treba to zadevo postaviti širši javnosti tudi zato, ker si Srome to zaslužijo. Ker so Srome bile vedno ti strelovod, na katerega so se lepile številne težave in problemi, ki so se v zgodovini dogajali in so ljudje svoj del rešitev teh problemov našli na Srome. Zato si Srome zaslužijo tudi ta delček kulture, da nikoli na to ne pozabijo. Hvala lepa, ker ste danes z nami. Upravičujem se še enkrat, ker ni zadeva stekla tako, kot je bila mišljena. Še posebej velika hvala Anici Krajčičevi in njenim dekletom in fantom iz turističnega društva, da smo smeli za svojo vsebino prideti v njihov del projekta, torej po pohodu po Sromenski poteh. Jaz upam, da bomo prvi del pohoda se nečkaj takole zavleko, pa malo bolj moker bil. Jaz upam, da tudi zadnji del pohoda ne bo neč manj moker, ampak v teh prostorih. Lep druženje vam želim. Hvala lepa. Zdravljati pa samo to povedal, da je odlično, da je ta zbirka postavljena v Sromlah. V Sromlah zato, ker je tudi v Sromlah nastal kozjanski odred v aprilu 1944. Naši predniki so vedeli, da je vrednota vseh vrednot svoboda. Zato so bili pripravljeni storiti veliko, marsikdo je zato tudi padel. Prav je tudi iz tega stališča, da to zbirko delamo, da to zbirko negujemo in da si pogledamo, v kaj so verjeli naši predhodniki. Menim, da so to take vrednote, ki jih nujno potrebujemo tudi danes. Najlepša hvala, vabim vas v svobodne prostore. Uvodno je bilo že veliko povedano o odredu, moja naloga je sedaj, da mogoče malo bolj podrobno, pa seveda spet ne tako podrobno, da bi bili tukaj zelo dolgo. Verjamem, da so domačinke in domačini pripravili nekaj kvalitetnih stvari za podzob in za na zob. Če se malo pohezim, tukaj pa malo duševne, duhovne hrane. Torej, druga svetovna vojna je bila seveda velika tragedija za vse narode. Bilo je veliko žrtev in te žrtve nas spremljajo vse do današnjih dni. Na prvem panoju imamo dve osebi, ki so pomembne za razvoj druge svetovne vojne in tudi za naše kraje. Oba dva sta Štajerca, Franc Rozmastane kot priljubljeni komandant štajerskih partizanov in kasnejši komandant slovenske partizanske vojske in zraven njega VD komandanta, to se pravi njegov namestnik in istočasno komandant Brežiške čete. Druga svetovna vojna se je začela v naših krajih s prihodom nemškega okupatorja v Posavje. Na fotografiji imamo enote prve gorske nemške divizije, nekje so jih fotografirali na poti med Roštanjem in Semnico. Seveda je nemški okupator, tako kot italijanski in mađarski okupator, se, bom rekel, zelo surovo obnašal do nas, domačinov. Seveda nasilje vedno rodi nasilje in Slovenci smo se uprli. Menim, da imamo Slovenci upor že v genih. Če sledimo zgodovino, lahko sledimo zgodovino od kmečkih uporov naprej, pa lahko tudi od kmečkih uporov nazaj. Zato menim, da ni bil velik problem se upreti, ker Slovenci imamo uporništvo v genih.